Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Morda ste v preteklih dneh zasledili junaško dejanje severnoprimorskega lovca, ki je lastnoročno zajel kar 7 skruniteljev napisa Tito, ki je na hribu nad Novo Gorico. No, zato sem se odločil, da preverim, kako pa je to pri naših lovcih, kaj meni o tem posredovanju, ali so tudi sami pripravljeni na tak način braniti domovino. Tu sem v eni največjih lovskih družin, tukaj v okolici Maribora in sicer v Ne, ne mi, ker imamo neke akcije pripravljene, pa ne bi zdaj rad, ni to nujno, da pač povete, ne. Dobro, pardon, z mano je starešina, ja, gospod Kora. Ja, v začetka gremo, ne. Zdaj sem tu v eni od večjih lovskih družin v okolici Maribora, z mano starešina, gospod Korl, lepo zdrav. Pok, pok, ja. Pok, ja. Lovski, kaj ste jage? Ne, jaz nisem. No, pol pa, žal, ne. A, torej, jaz dobro. Pok, pok, vi pa pač, ne. Ja, dobro, torej še enkrat, dober dan. Pok, pok. Dober dan. Ne, pok enkrat lahko rečeš, ker si pač v domu jagrov drugač. Aha, dobro, te pa še enkrat. Dober dan. Pok, pok. Pok. Ja. Gospod Korl, torej kako vi komentirate to akcijo Severnoprimorski? Ja, nič ne komentira. Mi smo včeraj 40 komadov do tih glavnih, kaj smo v Sloveniji, smo doli imeli krizni sestanek. V bistvu smo izrekli pohvalo, pa priznanje dali, ker država se tak ne bo spomnila, ker mož ve, da lovci smo edina oborožena skupina, ki res posreduje vse ostalo, mora onega klicati, pa nas je tak jager, ko vidi nevarnost, ne rej nam ga poklicati spuče, pa pol dalje to mi rešujemo. No in smo doli se zbrali, pohvalili, pol smo tudi 40 litrov terana, so doli lovska družina v okolice Gorice pripravila, 3 tace pršuta, tako da smo kar lepo analizo naredili, no pol je sfalilo vsega, pa tudi nismo mogli iti več kupiti. Lape smo imeli take, kot da so nas peskali, da dobro, sem še jaz imel 30 litrov belega v kuferamu. A to ste bili pripravljeni za darilo? Ne, to imam vedno, imam, ker to je taka pot. Tak da 40 litrov vina pa 40, vas je bilo, se to je kar količina, ne? No, to že gre pri pok pozdravljanju, predno en drugemu voščimo, tako veš, da to je zelo malo, ne? 3 po glavi se računa kot taki krizni sestanek. Dobro, pa zdaj to ni pomembno, no? Pomembno je to, da je človek šel in sam 7 razoružil, 5 se je predalo, roke dvignilo, en se je čez slači, 2 jokat, v glavnem, to je fašiste porihte, 1, 2, 3, tako so mislili, da je prezan, vse ni važno, hočem pa nekaj povejati, da je treba, da smo jagri tisti, ki tu moramo vleči naprej in zdaj mi tudi drugi teden, 2, kad smo imeli vaje, gremo tudi prek meje malo v Avstrijo. Kaj, napadli boste? Ne napadli, gremo s 6, 7 terenskimi vozili, tu do Kamlica, pa tu malo na mejo, pa mogoče 2, 3 sprašimo, pa kako malo opozorilno se zaderemo, tak pač... Opozorilno? Kaj pa bi bilo to opozorilno? Kaj zdaj tu? Kaj imamo tu? Kaj zdaj? To pač tak malo, da... Tak, da vejo, kdo je šef, mislim, tu tega območja. Čist tak, da pol ne rajmo mi stanki, pa to mi prej vse spučemo. Ker pusti, to je gamat ena, pa druga ista. Nem zdaj bi malo teh skupin, samo ti sam veš. Kaj je, Kor? Ja, nič, fertik, kaj si hodil? Kaj sem hodil? Tak vežel sem včeraj še 2 kili kiršen pojedel gor na vso tuto vino pa pršut. Nočem ti povejati, kako imam zade. Ja, dobro, hvala lepa, no, obilo uspeha vam želimo še naprej. Gospod starešina Korl, to je bila še ena resnica, da nas niš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.